Ja, veseli me, da se držimo tega, kar smo obljubljali pred volitvami. Ne? Tu tudi si upam trdi, da naša svetniška skupina kar močno pritiskala na županjo in seveda na občinsko pravo, da se to končno začne nekaj izvajati. Zagotovo pa bom rekel, tudi kot številne občanke, pa občani pridejo do nas, veliko gradbišč, premalo pa komunikacije z ljudmi. Ne? In Kraigerjeva, in recimo Slovensko-Goriška, po marsikje so ljudje malo razočarani nad nesodelovanjem izvajalcev ali pa da ni informiranosti pravi čas. Tako da tukaj zagotovo je treba v prihodnje narediti en korak naprej na nivoju organiziranosti, pa delitve dela, pa predvsem tudi informiranja občank in občanov, kakorkoli gledano, pa nas veseli, da se končno nekaj na Ptuju premika. Je pa seveda treba vedeti, da infrastrukturno Ptuj, glede na to, kaj nudimo našim občankam in občanom, postaja življenje na Ptuju predrago. Pa če se gremo pogovarjati o življenju v blokih, kjer smo imeli zdaj izkušnje z občutnimi podražitvami, potem v sklopu prenove pete prekomorske spet neki dodatni stroški za vsako gospodinstvo, potem ogrevanje, neki zamiki in seveda to povzroča med ljudmi slabo voljo, po drugi strani pa tudi, bom rekel, bolj izven centra Ptuja, pa tudi marsikatera četrt še ni dobila tega, kar si zasluži, tudi ta načrt za izvedbo lokalnih cest in prenovo. Marsikatera četrtna skupnost je tukaj nastradala in je bila izigrana in to seveda ni fer. Ja, to bomo se pogovarjali jeseni. Mi moram reči, da smo tudi v sklopu javne razprave dali spet ponovno ogromno nekih pobud, seveda neke so male, neke velike. Zagotovo si želimo na področju skladnejšega razvoja vseh četrti poskrbeti, da tiste, ki so že danes najbolj razvite, seveda niso še bolj razvite, tiste, ki pa nimajo nič, pa da še jim vzamemo tisto, kar bi dobile. Tako da to, kar se tega tiče, zagotovo tudi na področju ekologije, kar nekaj dela, čistilna naprava za prečrpanje na Ranci. 3 leta že na to opozarjamo županjo, to je turistično mesto, potem pa vsi okušamo te vonjave v zraku. Zagotovo pa tudi narediti neko racionalizacijo v smeri delovanja javnih zavodov, ker nimam nič proti nikomor, ampak tako kot govorim, življenje na Ptuju postaja predrago in to vse vzdržujemo na račun, bom rekel, vedno dražjih položnic, predvsem občanke in občani in to mislim, da ni fair in da ni korak v pravo smer. Ker potem tudi mislim, da to, kar smo govorili na zadnje pred soočenji, ne zdrži. Zagotovo pa spet za dokončati vse večje infrastrukturne projekte, kanalizacija, zagotovo pa vodovod, eden izmed projektov, kjer smo žal zaspali zadnjih 20 let. Mi imamo te cevi 40, 60 let že stare, marsikje teh cevi sploh več ni. In tukaj premalo, kar se vprašamo, kakšno vodo pijemo in to bo zagotovo naša prva točka predloga za proračun 23. Ja, veseli smo, da teh omejitev končno konec in da tudi gre stanje v življenje, bom rekel, v smeri normalnega. Zagotovo bo seveda se še to morda poznalo, ampak kamorkoli zdaj gremo po teh dogodkih, že tudi mi kot svetniki, kot državljani vidimo, da posod gužva, da so ljudje to pogrešali. In prepričan sem tudi, vem, da na Ptuju imamo številne odlične glasbene, pa tudi druge kulturniške ustvarjalce, tudi športnike. In jaz sem prepričan, da bomo to poletje se imeli fino, fajn in seveda prav vesel bom in seveda vabim vse občanke ob tej priliki, da seveda tudi pridejo naše ustvarjalce, tudi druge podpred. Ne zdaj samo s tem, da pridemo tja, da mogoče tudi kakšno rečemo, da damo kdaj kako dobro besedo, se pohvalimo, ker na Ptuju ta razmišljanje, da če jaz nimam nič, tudi sosed ne sme imeti nič, žal še vedno prevladuje in premalo krat se vidimo to, kar je dobro, prevečkrat pa to, kar bi naj bilo slabo. Ja, glede na to, da so zdaj za nami komaj dobro parlamentarne volitve, jaz bi se zahvalil vsem za glas. Moram reči, da sem sam nad svojim osebnim rezultatom bil zelo zadovoljen, tudi nad kandidatko Sergejo, glede na to, da tu je bil mestni okraj. Ampak zdaj mislim, da dajmo malo politiko na stran, naj vlada pokaže, kaj zna.
Jaz vedno pravim, da prvih 100 dni si vsak zasluži mir, čeprav jih v preteklosti ni imel. Tudi ta izkušnja za mano je bila zelo intenzivna, vsakodnevna vožnja in delo od jutra do večera, ampak lahko pa seveda verjamete, da nismo sedeli križem rok. Tudi zato smo veliko aktivnosti v naravni vlade za Ptuj postorili v zadnjem letu in pol dveh in na to sem ponosen. Prepričan sem, da bodo pa tudi Ptujčanke in Ptujčani imeli tudi z naše strani tako zelo dobro kandidatno listo, tako na ravni četrtnih skupnosti, listo za mestni svet in pa verjamem, da tudi županskega kandidata. Zdaj nekje tako lahko povem, da evidentirano imamo zaenkrat tri in dajmo čas v čas, naj se malo politične napetosti, COVID situacije in to že umirijo, malo pozabimo na razprtije in gremo potem skupaj. Če gremo res povezani, ne pa da takrat samo smo povezani, ker to gre za določene parcialne posebne interese.